kul. Današnja lekcija, kako pristopiti na plesišču. Ful, hud, move. Gremo. Ful, hud, move. In naslednji. Kak si? Današnja lekcija, fantje, kako pristopiti do hude bebe. Ful si huda. Kdo bo prvi? Ful si huda. Kak si? Današnja lekcija, fantje, kako pohvaliti osebni stil. Ful, kul, luka. Gremo. Ful, kul, luk. Ful tama. Ful, kul, luk. Fruc, totalno kul. Torej, učitelj te je poklical pred tablo in nimaš pojma. To ni kul. Naredi naslednje. Poglej učitelja v oči in reci: Gospod učitelj, to, da bi jaz bil danes vprašan, se mi ne zdi kul. Ful bi bilo hudo, če bi me vprašali jutri. Na to boš vprašan, dobil boš šus. Bo pa to najbolj kul šus vseh časov. Super, bodi ful, bodi kul. Fructal je ful super cool! Obiščite Mercator, izpolnite nagradni kupon in osvojite Fructal. Fruc, totalno kul. Kul, luka. Gremo. Ful, kul, luk. Imej hud luk, pošlji SMS, sodeluj v nagradni igri in osvoji čuka evrov. Fruc, totalno kul.